Živijo in lepo pozdravljeni na mojem kanalu. Jaz sem Nina Lipovšek, sem osebna trenerka in prehranska svetovalka v Kopru v Primafitu. In danes sem z vami se odločila deliti eno mojo zgodbo, mojo v bistvu življenjsko zgodbo, ki je v bistvu tako še vedno dokaj ranljiva, čeprav je že kar nekaj časa za mano. In sem se tukaj odločila, da ob kavici, svoji drugi kavici, podelim to zgodbo z vami. No, v bistvu, zakaj se gre, tiste, ki me poznate z Instagrama, verjetno veste, da sem imela pred 6 leti, v bistvu, da sem bila pred 6 leti diagnosticirana za anoreksijo. Anoreksija je motnja hranjenja. Ki je v bistvu tako zelo, zelo zahrbtna zadeva. In prvo kot prvo bi rada povedala, da anoreksija ni to, da ti manj ješ. Anoreksija ni to, da ti si na dieti in da si se odločila zdaj, da ne vem, ne boš jedla čokolade. Anoreksija ni to. Anoreksija je v bistvu motnja, ki se pojavi v glavi. Je v bistvu psihična motnja in v bistvu se kaže preko hrane, ni pa zdaj glavni razlog hrana. Tako da tudi, ko greš čez proces zdravljenja, to, da ti začneš več jest, oziroma, da se zrediš, to ni znak, da si zdaj ti ozdravil. Anoreksija je veliko, veliko globija, je treba veliko več delati na sebi, kot sam to, da ti pač začneš jest. In motnja hranjenja oziroma anoreksija ni samo bolezen ful, ful suhih, je tudi bolezen obilnejših punc v bistvu. To izstradano telo, ki je značilno za anoreksijo, je v bistvu že zadnja faza in je pač klicna pomoč. Tako da, če ima kakršnakoli punca izmed vas problem s tem ali pa da ved prijateljico, ki se s tem sooča, to je resna težava in to je pač treba reševati pri zdravniku, pri psihologu in zelo težko se te zadeve lotiti sama, no, ker se pravim, se dogaja v glavi in ko so te psihične motnje, ponavadi rabi ta oseba pomoč. No, pa da zdaj ne nakladam preveč. Prejdimo kar k bistvu, jaz imam par opornih točk, da kaj ne pozabim povedati. V bistvu moja zgodba se je začela recimo v tretjem oziroma četrtem razredu osnovne šole, ko sem pač malo pridobila na telesni masi in sem bila vedno malo bolj obilen otrok. Ful sem rada jedla, živeli smo pri babici, tako da se vsi vemo, kako je to, ko živiš pri babici. Moja babi je vedno rekla, pač ti sam joj, da boš vesela in zdrava. In ja, to so potem začelo paziti tudi moje vrstniki in jaz sem bila ful taka tiha in ne samo zavestna punca in sem bila potem kar deležna ful opask, bajsa, poglej se kakšna si, se boš še enkrat sam počla, špeh bomba, to so bile tako opaske, ki sem jih imela na meniju vsak dan. Bila sem tako, zdaj, ko nazaj gledam, bi rekla, da sem bila tako črna ovčka. Imela sem ponovadi eno prijateljico, s katero sem se več ali manj družila. In tudi starši so me tako velikokrat opozarjali, da je Nina, poglej, koliko si že pojedla. Zdaj bi pa že lahko počas nehala jesti, a ne, se zdaj imaš pa že dost. In pač, itak, da tist, kar ti ponovadi reče, da ne smeš, še toliko bolj z veseljem pol delaš. In jaz itak sem oboževala hrano, oboževala sem sladkarije in itak sem jedla, pač verjetno sem tudi hranila to svojo nesamozavest in to v bistvu, to žalost, ki sem jo ob sebi občutila v teh žaljivkah s hrano. In potem sem se enkrat za sestrino prvo obhajilo, se spomnim, da sem se prvič tako resno lotila diete. In sem se odločila, pač prva stvar, ki sem se takrat odločila, zdaj se mi tako smešno zdi, ampak jaz sem se odpovedala kečapu pri pomfriju, ki bi,
No, ona je imela navado, da ponovadi vedno cvrem ob nedeljah in smo cvrli dunajske zrezke in pomfri. In jaz vem, da ta prva stvar, ki sem se tako odločila odpovedati, je bila, je bil kečap. In za zajtrk vem, da sem jedla vedno 3 prepečence in gor namazano z maslom in en jogurt zraven. Tako pa že drugač, bi rekla, da precej zdravo hujšanje, ker vseeno sem še jedla, vseeno sem jela redno broke. Ampak pa če tako sladkarija sem dala stran in kečap. In tako, in takrat sem prvič opazila, da sem shujšala. Bom dala tudi tukaj gor nekaj sliko, če bom najdla. In pa tega se spomnim, da sem tako v podobnem času sem imela prvič 34 hlače, neke bele hlače sem imela takrat oblečene, še da se spomnim. No, in potem po tej dieti sem se spet malo zapustila. In potem je prišel prvoletnik srednje šole. In takrat se je zgodil bi se moj prvi napad žolčnih kamnov. Takrat, ko se je zgodilo prvič, je bil kar grozno. Sem v bistvu celo dopoldne, popoldne preležala doma na kavču. Pač grozno je bolečino v trebuhu. Oče, ko je prišel domov, je pač takoj pomislil, da je slepič. Tudi preden sem šla v bolnico, sem šla bruhat, ker sem pač umirala od bolečin. In potem je peljal na urgenco. Na urgenci so me kar pustili tam v čakalnici. Jaz sem se zvijala od bolečinah na tistem sedežu, stolu in potem že na postelji. Ampak ja, potem sem dobila pomirjevala in so me napotili naprej na Jesenice v bolnico. Potem sem bila tam 2 dni, so mi naredili nekaj preiskav. Itak so vsi sumali vnetje slepiča, ampak ni bilo vnetje slepiča. In potem so me poslali na rentgen, oziroma na to gastroskopijo, ki ti gre stevka skozi usta v želodec pogledat. In so v bistvu odkrili, da imam žolčne kamne. No in potem, ko sem imela to diagnozo žolčnih kamnov, itak prva stvar, ki jo naredijo, sem dobila žolčno dieto. In jaz itak sem ful preveč rada jedla in jaz se z žolčne diete nisem mogla držati. Mislim, sem se probavala, pa kakšen dan sem se, pa kakšen dan se nisem, pa še vedno sem pojedla moje politanke. Ponovno sem pojedla tako po kosilu še po škatle politank, ker sem boževala politanke, tito dolge. In ja, in potem so se pa zaradi tega, ker vseeno nisem spremenila hrane, napadi žolčnih kamnov so se stopnjevali. Jaz sem bila včasih tudi 2x na teden v bolnici, oziroma na in ti, kako se reče, v dežurni ambulanti po injekciji oziroma pomirjevala. Pa potem sem dobila neke tablete. No in potem se je pa zgodila tako ena prelomna točka, ko me je v bistvu ena oseba, meni zelo ljubila oseba, so sedela tako en zraven drugega. In me je prijel za roko in mi je rekel, joj, Nina, le kakšno roko imaš, jaz sem mislil, da je to tvoja noga. In jaz sem bila tako, takrat je bilo pač ona prelomna točka, ko sem si rekla, le Nina, zdaj bo pa nekaj treba spremeniti, zdaj si pač, ti pa to reče, da imaš roko tako kot noga debela, pa si res debela, ne. In takrat sem se tako zasekirala pol in sem, od takrat naprej sem pa pol res začela intenzivno spreminjati dieto. Začela sem teči vsak dan na tešče zjutraj in začela sem paziti na hrano, ampak to je pri meni tako zgledal, da sem šla iz točke jest ful na točko jabolko in hruške s kosilo, solata, koruza in za večerjo potem vmes še nek smuti špinačo in za večerjo magarinara in nič. In ja, in potem sem tudi te svoje žolčne kamne začela izkoriščati zato, da sem v bistvu govorila, jo, me boli, ne moram jest, pač me toliko boli, da ne moram jest in sem v bistvu že to je bil en tak izgovor, da mene pa že skozi bolelo, že zaradi tega, da pač mi niso težili, da ne jem. In tudi tablete sem kao jemala, da me to bolelo, sem jemala itak tablete in tablete je metala v školko oziroma v lijak. In ja, takrat se je potem tudi v bistvu prvi začela ta obsesija s hrano, obsesija s tehtanjem. Začela sem nositi svoji sestri tako sladkarije,
Jaz sem štela kalorije, sebi sem štela kalorije, samo zato, da sem jaz pojedla manj kot ona in da je ona pojedla več kot jaz, ker moja sestra sem imela jaz tako v mojih očeh. Je bila nek ideal postave, ozak pas, širok, mislim, širok, širši boki, pač te obline, ona ima visok, veliko rit in ima to razmerje rit boki. In jaz pač tega nisem imela, jaz sem bila noge suhe, vse se mi je zadržalo v trebuhu. In ja, to sem hotela spremeniti. In sem mislila, da če bom manj pojedla, kot poje moja sestra, bom pač izgledala še bolj kot ona na koncu. Ampak ja, to čisto ni bilo tako. In ja, tudi moji odnosi so se začeli spreminjati. Jaz doma z mojimi se sploh nisem znala več normalno pogovarjati. Ful sem se mi izmikala. Potem s prijatelji, se sploh ne spomnim prijateljev iskreno iz tega obdobja. Jaz sam vem, da zjutraj sem vedno šla pol že v šolo poleti s kolesom. Posod sem šla s kolesom, čim bolj sem se izogibala pač stikov zaradi tega, ker sem vedela, da stiki pomenijo, da bo hrana zraven, da če bom šla s prijateljicam ven, bomo šli ali na pijačo, ali bomo šli nekaj jest. Če bom prišla domov, mi bodo težili, da si kaj jedla, kako si, kako je bilo v šoli in jaz pač meni se ni dalo ukvarjati z ničemer drugim, sam s tem, kako jaz ne bom nič jedla. Ja, razen sestro sem bila pa ful dobra takrat, ker lih zaradi tega sem hotela biti dobra z njo, ker sem vedela, da če bom ide kul, da bom imela jaz lahko njo pod nadzorom koke in še lahko bom nosila domov, ne vem, rogličke, čokoladice, sladolede, zato da bo ona jedla in jaz se bom gledala, kako je in se bom mislila, zdaj ona pojedla ta sladoled, ki ima 500 kalorij in jaz bom zdaj 500 kalorij v minusu, koliko sem jaz dobra. O, zdaj, ko to razlagam, prosim, no, fakt ne, kaj si ti delala? In ja, tako, v tem obdobju sem tudi postala tako najboljša lažnivka. V tem obdobju, ko si v tem noter, tebi gre da po glavi take dobre laži, da jaz še danes ne vem, koliko sem se jaz takrat dobro lagala, pač. Jaz bi sama sebi sem verjela, v bistvu, da sem jedla. Naprimer, sem naredila take, kako bi temu rekla, take, scenarije. Take scenarije, da, naprimer, ko da bi se šla delati jajca na oko in da sem jedla kruh zraven, se pravi, sem vzela eno posodo, ki imamo doma, ta falovo posodo, da sem si gor kao spekla jajca. Dva jajčka sem obila v pekač, potem sem tako provizorično namastila ponov, kao da sem jaz spekla jajca, da je pač ostala malo mastna. Jajca sem obila v lijak, vrgla lupine tam, ki imamo za biološke odpadke, so, da so se videla tam lupine, da so. Zanalaz sem pustila tako malo v rasulu vse, da kaj mami prišla domov, no, no, Nina, neč nisi pospravila za sabo, ampak kao da je videla, da sem jedla. Potem sem po mizi sem tako podrobila malo z drobtinam od kruha, kao da sem pustila podrobljeno, da sem kao jedla kruh. Umazano žlico sem pomočila žlico v jogurt, da je bila kao od jogurta in jo dala v lijak, zato da kao je, sem jedla jogurt. Potem sem metala čokoladice v smeti, zato da so bili papirčki pač v smeteh. In ja, včasih sem jedla, ne vem, cornflakes. Ko je bil nekdo zraven, sem kao jedla cornflakes in zraven kašljala v robček in pač pljuvala zraven ta cornflakes v robček, zato da nisem jedla in pol te robčke dajala, ne vem sploh, kako sem to dajala, v torbico, v glavnem, kao da je izgledala, da jem, ampak v bistvu nisem jedla, ker sem se spljuvala ven. Pač take stvari, ki zdaj pomislim, se mi naježi koža, no. No, in potem, pač moji doma so bili skozi bolj zaskrbljeni zame. Moj oče je rekel mi na eni točki, Nina, po 64 kil ti ne smeš iti, ker če bo šla po 64 kil, jaz te bom pela v bolnico. In ni tako, ti en reče, da nekaj ne smeš narediti, valj, da boš lih to naredil. No, ampak ja, kljub vsemu temu, mojemu zmišljevanju, jaz še vedno sem imela tudi zares napade žolčnih kamnov.
In meni je moja osebna zdravnica takratna rekla, da ljudje normalno živijo z žolčnimi kamni, da ne samo sledim ti žolčni dieti, da bo vse kul. A ja še vedno, pač jaz res nisem jedla tipo nič in še vedno sem jedla napade žolčnih kamnov. Mislim nič, toliko malo, da je bilo isto, kot ne bi nič. Jaz sem imela še vedno napade žolčnih kamnov in potem enkrat je bil tako en kar dost intenziven napad, da sem šla iz šole prav domov in je bil na srečo takrat en dežuren zdravnik, ker je bila moja zdravnica na dopustu oziroma na bolniški in je rekel, Nina, kaj s tabo delajo, kaj ti čakaš, te bi mogla te žolčne kamne čez dane odstraniti. To se ne bi smel dogajati, ti napadi so pri tebi čist preveč pogosti. In me je takoj napotil na operacijo. In potem sem bila decembra tistega leta že sprejeta v operacijski sobi na operaciji žolčnih kamnov. No, in operacija itak je zdaj ta laserska. Pozna se mi skoraj nič, kaj imam eno zarezico nad popkom, tako eno mičko na gospodi in eno še tako kle malo pod popkom, 2 cm. Pač, po mojem, če me en tako videl v kopalkah, v maslenici se ne vidijo te črtice, res, ful se mi je lepo zacelilo, tako da s tem res ni nobenih problemov. Včasih je bilo to veliko huje, ker pač je bila taka velika zareza, zdaj pa to tako lepo naredijo, da če ima kakšen problem z žolčnimi kamni, pejte se jo stran čim prej, ker te napadi so res grozni. Res, nobeno ne privoščim, da se mu to dogaja. No in potem po operaciji, ja bi mogla jaz počasi začeti potem spet jesti normalno nazaj, si dodajati spet normalno hrano, ampak jaz sem imela potem v bistvu ne, tako je bilo, en mesec kao bi se mogla jaz še držati te diete in potem bi lahko začela počasi normalno jesti nazaj, seveda postopoma, tiste najbolj kritične stvari, masne itak, da ne. Ampak ja, bi lahko začela že normalno jesti, ampak jaz itak ne in potem je bilo vidno zgovor, ne, moram paziti za operaciji, da naopak je narobe in itak sem jaz lepo nadaljevala z mojim nehranjenjem. In ja, in tudi tako v šoli, zdaj se spomnim v šoli, ko smo bili, ko sem nosila s sabo malce, babi je prav zame delala potico. In jaz sem to potico potem vsakeč, ko sem prišla zjutraj v šolo, vrgla v WC školjko, zato da je ne bi pojedla, ampak doma pa nisem hotela povedati, da jaz tega ne bom jedla in moja uboga babi si mušila vsak teden s to potico, da je pekla. Ah ja, in potem v bistvu na eni točki mi je oče rekel, pač moji doma so bili ful zaskrbeni in na eni točki mi je oče rekel, Nina, zdaj, če boš ti šla pod 64 kil, jaz se bom pela v bolnico. In itak, ko ti tako rečejo, da nekaj ne smeš, jaz itak sem sanjala o temu, da bom šla pod 60 kil, da bom imela petko spredi, ker pač vse manekenke, vsi modeli imajo 55, od 50 do 55 kil. In jaz na mojih metr 184 cm, 55 kg, to ni okej. Pač 50 kg ima punca pr 150 cm ali pa manj, pač 150 do 55 cm je to, tako primerna teža cca za reči. In ja. In jaz itak sem nadaljevala s temu mojemu tekom, s stradanjem, s pretirano telovadbo. Izgubila sem menstruacijo, ki že tako nisem imela nikoli redne, potem non-stop me je zeblo. Tako sem dobila tako puhaste dlake kle po roki, take ful dolge. Potem, kaj bo še kaj tazga? Izpadali so mi lasi, grozno so mi lasi izpadali, takrat sem, jaz sem imela vedno ful goste lase in vedno sem rekla, joj, koliko imam jaz to pregoste lase, daj mame mi jih malo poreči, ki je frizerka, ne, in jaz sem se videla, rečila te lase, no evo, in potem s tem ostradenjem so se mi toliko porečili, da jaz sem take šope, pa imela sem kratke lase, paš frizuro, pa take šope las sem vedno, ko sem si šprala, vedno sem zgubila toliko las, da je bilo kar grozno.
Nohti so bili isto slabi, so se mi ful umili. Svoj trip sem v bistvu nonstop čutila, kako se muči, kako se muči moje srce, joj, spanje, spati nisem mogla. Spanje je tako grozno, ko si sestradan. Čutiš, koliko je telo utrujeno, čutiš, koliko si težek. Vsako jutro sem se zbudila v bolečinah, ker v bistvu sem ležala na kosteh. Imela sem udrice od tega, pač kle po hrbtu, po lopaticah vzadi. V medenici sem imela polno modric. Ja, in potem nonstop sem čutila, kako se mi muči srce in kako imam tako... Pač počutiš se, kot da umiraš, v bistvu. Po mojem, nekdo, ki umira, se točno tako počuti, ker v bistvu telo se počasi začne sklapljati, tudi organi se upočasnjujejo, vse se čim bolj... celo telo se čim bolj upočasnjuje, čim bolj počasi hoče delati, zato da prihranjuje čim več energije, ker ve, da pač je v survival modu in da ne bo več dolgo na tak način mogel preživeti. Ja, no. In potem en dan. En dan popoldne po kosilu se še prav spomnim, oče je naredil ribe za kosilo. In tisto kosilo sem jaz še celo jedla, se poravno, da sem bila sita, ker nisem bila velikrat sita. Ampak ja, potem me je ati doma stehtal in je videl, da imam jaz že pod 60 kil. In je mami rekla, Nina, jaz te bom pelala k zdravniku, ker tebi mora nekdo pomagati, sama sebi ne boš pomagala, mi ti ne moramo pomagati. In jaz takrat sem tako, v bistvu sem si želela, da se to zgodi, da mi en dejansko pomaga, ker sem tudi jaz na tisti točki videla, da potrebujem pomoč. In ja, so se oblekla in šla k zdravniku. Najprej sem šla k temu mojemu osebnemu zdravniku, ki je bil še vedno ta nadomestni zdravnik. In me je napotil, me je dal napotnico za isti dan, da so mi sprejeli v Ljubljani na pediatrični kliniki. Pod diagnozo motnje hranjenja, anoreksija, nevroza. Takrat, ko so me stehtali, potem sem imela 57 kil, napoln želodec in so me sprejeli na oddelek. In ker je bil psihiatričen oddelek zaseden, so me dali na endokrinološki oddelek. Se pravi, sem bila skupaj z temi otroci, ki imajo probleme z rastjo, ki imajo probleme s ščitnico in tako naprej. In ta prva stvar, ki sem jo dobila, ko sem prišla na oddelek, je bila večerja. To so bili mrzli makaroni, mrzl makaron flajš, Gorenci veste, kaj je to. Makaroni pa z mletim mesom. Potem neka napognila solata, ki je itak solata, ko je enkrat soljena. In potem oveni in pač je bilo to že od kakšne ure je stalo tam in je bilo pač mrzlo. In ja, je sedela zraven mene ta zdravnica, oziroma medicinska sestra, in me je gledala, da jaz to pojem. In pol solate nisem pojedla, ker je bila res gnila in jaz mi je rekla, kaj lahko to solato postim, ker pač je gnila in je gnila. In ja, in sem potem videla, da so mi na kartoteko pisali, da takrat nisem pojedla solate in pol sem bila tako, joj, zdaj bom mogla vse pojesti, kar mi bojo dali. Ja, in točno tako je bilo. In ja, in potem naslednjo jutro zjutraj sem, tako je prva stvar, 7:00, tehtanje. Jaz tehtnice nisem smela, številke na tehtnici nisem smela videti, se pravi sem bila vedno obrnjena stran. Potem naredili so mi tudi krvne preiskave, da so videli sploh vrednosti teh analizov krvi oziroma vrednosti mojih vsega, no, teh stvari, ki so v krvi. Kaj je bilo še kaj tazga? Urino sem dala. In ja, in vse, kar sem delala tam, sem petkrat na dan sem imela obrok. Vsak je bil, vedno je bil z mano nekdo, ki me je gledal, da sem pojedla. Vedno sem mogla jesti za mizo. Potem, tako sem dobivala vsak dan ful različne velike obroke, verjetno so testirali
če bom vedno sposobna, če bom vedno se pripravila do tega, da, ful, da veliko pojem. Na enkrat vem, da sem dobila en dan za zajtra tri kose kruha, pašteto, marmelado, puter, potem še nek jogurt zraven, potem sem dobila za malico en rižev, mlečen riž, ta pakiran, en puding. Za kosilo sem dobila en tak ogromen kos lazanje, jaz ne vem, jaz v glavi imam še vedno, da ima to tako ogromen kos. Ampak me prav zanima, če bi zdaj videla tisti kos, ali bi mi bil tako normalen kos, ali bi mi bil še vedno velik kos. Ampak takrat pravno sem so za močmi jedla, ker bi to velik kos, za... da pač mi je bilo prav strah to koliko pojesti, ker sem se ful bala, da se bom ful preveč zaredila. Potem za večerjo sem spet, za popodansko malico sem spet dobila dva kosa kruha in za večerjo sem dobila spet neke makarone, neko porcijo ogromno makarona v sirovi omaki. In ja, tist dan sem se počutila katastrofalno. Jaz sem mislila, da sem se zdaj zredila že 10 kg v tistem dnevu. In tako, ko sem sedela na postelji, ker itak drugega nisem smela kot biti v postelji. In enkrat na dan so mi dovolili, da grem po hodniku gor in dol. Jaz na postelji sem non-stop stiskala trebušne mišice, zato ker pač sem hotela ohranjati ta moj raven trebuh, ki je bil v bistvu bolj koščen trebuh, okostnjak. In to še vedno. Vedno, ko sem šla na WC, sem mogla poklicati medicinsko sestro za mano, zato da je prišla pogledati pač stvari, ki sem jih pač tam upravila. Verjetno zato, da so preverili, če nisem jemala odvajal oziroma da nisem bruhala. In pa tako. In tist dan, ki sem ga zdaj opisala, da sem tako veliko pojedla, jaz tist dan sem imela take grozne vetrove, to je tako smrdelo noter v tej moji sobi, dobro, da sem bila sama takrat v tej, v tej sobici. In naslednji dan sem potem naredil ta test za intolerantnost. In so ugotovili, da sem kar zelo, zelo intolerantna na mleko in potem so mi pač dali to dieto brez laktoze. V času, ko sem bila v bolnici, sem bila tudi pri psihologu. V bistvu ta psihologinja, mislim, da je psihologinja, ja, se mi zdi, da tako nič mi nekaj pametnega povedala, da bi... Zorujem ta posnetek in sem ugotovila, da sem se narobe izrazila. Ne, da mi psihologinja ni povedala nič pametnega, ampak v smislu nič pametnega, kar sem jaz pričakovala, da mi bo povedala, ker sem mislila, da bom dobila en kup enih nasvetov, kaj ne naredim, da bom jaz lahko začela več jest, ampak v bistvu se ona hotela z mano samo pogovarjati. Ker psihologija rešuje probleme skozi pogovor in jaz sem takrat pričakovala pa, da bo bolj tako teoretično to potekalo. Da bo pač ona mi dala neke napotke in jaz bom kukar v šoli šla po teh napotkih in rešila vse svoje probleme. Mi naredila, ne vem, kakšne raziskave, pa tako, ampak jaz sem takrat pričakovala, da bo to bolj tako, kaj ne naredim, kako ne se s tem soočam, ampak ona se z mano pogovarjala in jaz, meni bo takrat to tako težko, da sem se pogovarjala o takih normalnih stvarih. V bistvu se sploh nisla pogovarjala nič o hrani, jaz sem takrat mislila, da me bo nonstop po hrani spraševala. Ona me bo spraševala tako o mojih odnosih z ljudmi, kako se jaz počutam sama seboj. In tako in jaz takrat vem, da jaz sem bila tiho. Jaz... Takrat sem bila pa res, nisem iz sebe spravila po mojem 3 besede v tisti uri. In če zdaj pomislim, da kaj jaz od psihologijo študiram, da bi bilo tako z mojim klientom, s takimi ljudmi je ful težko delati, ki ti ne govorijo. Mislim, ko vem, da se je trudila, da bi iz mene spravila kakršnokoli besedo, ampak jaz sem bila totalno tiho. Ja. No, kaj bom še potem kaj takega v bolnici? Sem bila potem v bolnici 10 dni. In bi mogla ostati še dlje, ampak jaz sem imela rezervirano za eno mojo takratno, oziroma še vedno prijateljico, izlet pa London. In so mi pod pogojem, da pridem vsaj za enakimi kilami nazaj, dovolili, da me spustijo predčasno iz bolnice, ker sem dokazala pač, da sem sposobna jesti, da sem pridna vse vedno pojedla, da sem pridobivala na teži.
so mi pogojno potem dovolili, da jaz vseeno grem v London, ker drugače mi ne bi dovolili. In jaz sem takrat v London narešila. In tako, London je bila zelo lepa, zelo, zelo lepa izkušnja. Če ne bi bila anoreksična, še toliko bolje. Ampak ja, te fore so mi ostale, vse, ki sem jih imela še prej. Tudi vedno sem želela, da s to prijateljico, s katero smo šle do obe, vedno jeva naenkrat. Nikoli nisem hotla jesti sama, čeprav sem bila non-stop lačna. In ja, in potem, ko sem prišla domov iz Londona, se je v bistvu moje pravo okrevanje šele začelo. Jaz sem imela res ekstremno lakoto, tako ful dolgo časa, po mojem kakšno leto. Jaz sem lahko pojedla naenkrat 6-7 banan, banane so mi ful pasale za jest. Potem ful so mi pasali sadni sokovi za pit. Jaz sem spila 1 liter soka, med zajtrkom in malce sem spila 1 liter soka. Te goste soke je. Prav še zdaj se spomnim, koliko mi je to tako, prav sem imela občutek, da mi da energijo. Kot da me zdravi, tako občutek so mi dali te sokovi. Potem, ja, lahko sem pojela celo škatlo piškotov, ampak še vedno je pa prišel potem dan, ko sem videla, kakšna sem bila, koliko sem napihnjena, da sem... Postala sem tako ful vodena, ful sem začela zadrževati vode, ulica sem bila tako zabuhla, čeprav sem bila drobčkana, čeprav nisem se toliko zredila, zredila sem se mogoče za 5 kil, ampak jaz pač sem pač toliko me je zalila voda, da sem bila kot puhak. Ampak ja, itak sem vedela, da ni druga rešitev, kot da I just have to keep going in mogla sem jesti. Čeprav je prišel kakšen dan, ko nisem hotla jesti, pa sem vse jedla, pa sem bila napihnjena, pa me je napenjalo, pa so bili vetrovi, pa so bili moji bogi, ki so mogli to vohati, pa sem bila jaz boga, ki sem mogla v temu spati, ampak tako je bilo, pač to je en del vsega tega, ki pride s temu, ne, pač prebava se ti uniči, te prebavne resice se uničijo med anoreksijo, telo se mora celo obnoviti, vse se mora na novo spostaviti, organi se morajo na ponovno spostaviti. In ja, in normalno je, da na začetku se ti bo vse zadrževalo v trebuh, ker je to tako evolucijsko strategija preživetja za telo. Ker vse organe imamo mi tle, ne? V trebuhu. In kaj bo telo naredilo? Kam bo dala najprej maščobo? Hoče ohraniti to, ne? Zakaj? Nog? Noga, v bistvu, mi nimamo organov v nogah. Noge pa so zato, da hodimo. Mi glavno vse funkcionalne stvari, ki jih nujno rabimo pa za preživetje, imamo pa tukaj. Brez nog mi lahko živimo, brez organov ne moremo. Zato začne telo pri vseh teh ljudeh, ki imajo prenizko telesno težo, začne telo vso maščobo in vse zaloge hraniti v trebuhu. In zato je pač čisto logično, da vse kapunce, ko enkrat, ja, infantje, vsi, ko enkrat začnejo jesti, se jim bo najprej pač, bo telo najprej začelo nalagati tukaj okoli trebuha. Zato, ker bo začelo zaščititi svoje notranje organe. In potem s časoma itak gre tudi po celem telesu, se razporedi. Samo to ne gre za tako v enem mesecu. Sem imela anoreksijo 2 leti in zdaj v enem mesecu bom pa jaz zdrava. Ne, to ne gre, ponavadi je tako, da toliko časa, ko si boven, 2x toliko rabiš potem za okrevanje. Se pravi, če je ena punca bila 10 let v anoreksiji, bo mogoče 10+ let rabila, da ona pride ven iz tega. In tako smo se vsak posameznik je drugačen, ne, in vsak drugače deluje. Ampak jaz pa sebi sem videla, jaz sem rabila, recimo obdobje anoreksije pri meni trajala 2 leti, jaz da sem okrevala, sem porabila... 5 let? Verjetno 5 let. Pa še zdaj bom rekla, da verjetno nikoli ne bo zdrava, ker enkrat, ko si toliko v temu, ko toliko stvari veš o hrani, mislim, da nikoli več ne moš vzpostaviti čist takega prvinskega odnosa s hrano. Lahko se zelo približaš, ampak vseeno delček tega, delček anoreksije je vseeno vedno s tabo in potem je pač od tebe odvisno, kako se boš s temu naučila živeti. Ja, no, nazaj na mojo zgodbo.
Ja, in potem takrat, v tistem času, potem ko sem prišla iz bolnice, sem dobila tudi takoj napotnico k psihologinji. Ta psihologinja je bila v Kranju, ker vnaprej je bila v sklopu tistega hospitalizacije. Zdaj ta je bila pa posebej. Kao moja osebna psihologinja na napotnico, v bistvu nisem izbrala sama. In ja, zdaj bom povedala pa še nekaj o temu, kako sem jaz tam pri psihologinji bila in diagnosticiranje pri njej. No, se pravi, po temu, ko sem bila hospitalizirana in ko sem se vrnila nazaj iz Londona, sem začela obiskovati psihologinjo v Kranju. In ona je z mano v bistvu delala tako ful različne te analize. In ena izmed njih mi je tako ful stala v glavi. To je bila v bistvu, mi je rekla, no Nina, zdaj bova pa narisali eno drevo. Mi je dala list papirja in jaz sem gor narisala pač drevo. In to drevo je izgledalo nekako tako. Ok, zdaj ona je pač vzela ta moje drevo in ga je analizirala, ker jaz pač zdaj, ko sem psihologinja, ko sem dala že nekaj predmetov tudi teh analiz skozi, jaz vem, zakaj mi je dala to drevo za narisati, ker v bistvu to je ena tehnika, ki pomaga v bistvu prepoznati osebnostne lastnosti, ni pa zdaj, da bo na podlagi drevesa zdaj ona postavila diagnozo, kaj mi je, kje so moje travme, kje so moje problemi, ampak tako lahko je pa to tako ena pomoč oziroma mogoče eno vodilo, ki bo pomagalo pri nadaljnih raziskavah, pri nadaljnih pogovorih, ki bo mogoče pokazala tudi del moje osebnosti, del moje podzavesti. In jaz sem se res za to ta drevo tako zatisnila v spomin, ker v bistvu me je prebrala s tem drevesom in me je že takrat to tako ful zelo fascinirala. Ona je v bistvu rekla, da ta drevo, jaz sem jo narisala tako čez celo stran. In je rekla, vidiš Nina, ta drevo, kaj je ta drevo? Sem rekla, to je hrast. Jaz vedno, moje najljubše drevo je hrast. In valjda sem narisala hrast, ampak ona je rekla, le Nina, ta drevo si ti narisala zdaj v bistvu čez cel list in ta drevo predstavlja tebe. Se pravi, ti si v bistvu zrasla, da boš ful velika, ampak tvoja krošnja je v primerjavi z tem deblom ful v bistvu premajhna in v bistvu ti si ful želiš zrast, ti si rojena zato, da boš veličastna, zato, da boš mogočna, ker hrast je velik, hrast je mogočena, ne? Ampak to krošnjo si pa narisala tako malo, kot da v bistvu si bila zatrta, ko si rasla celo tvojo življenjsko pot, otroštva, ko si rasla, si bila v bistvu zatirana in zato pač krošnja ni mogla biti toliko velika in ti si nikoli nisi mogla, ne vem, toliko izraziti, kot bi še želela. Tudi tukaj, ne, sem narisala tako, se še nadaljuje ta krošnja tukaj naprej in je pač rekla, da mogoče bom pa zdaj s tem, ko bom prepoznavala samo sebe, ko bom odkrivala pač moje travme, kaj je z mano narobe, da mogoče se bo zdaj ta hrast še naprej pač širil in bom jaz še naprej v bistvu zrasla. In v bistvu ta luknja, ki sem jo tukaj narisala, sem rekla, ja, tukaj noter je pa žona in je rekla, da v bistvu to luknjo, ki sem tukaj prikazala, potem je tako naredila ob strani kot neko časovnico in jaz takrat sem dostala, ne vem, 20 let in je potem tako v sorazmerjih narisala in je rekla, ja, vidiš, tukaj v četrtem oziroma petem razredu se ti je zgodila neka travma, ki je v bistvu vplivala verjetno tudi na to, da se zdaj ti nisi mogla tako razviti, kakor bi se lahko, da zdaj v bistvu ta krošnja ni toliko mogočna, kakor bi lahko bila zaradi te luknje tukaj, zaradi te rane, ki si jo pač ki si jo imela v četrtem oziroma petem razredu, se pravi tam nekje pri 12-13 letih. In pa me je spraševala ona, če jaz mogoče vem, kaj je ta travma bila. In jaz prisežem, jaz nisem vedela, kaj ta travma bi lahko bila. Ker sem jo v bistvu toliko globoko potlačila od svojo podzavest, da je nikoli, nisem hotela povedati na glas,
In tudi zdaj je še nisem pripravljena povedati na glas. V bistvu sem jo povedala svoji najboljši prijateljici in pa svoji sestri. Tako da vem, da enkrat, ko bom pripravljena to na glas povedati, da bo to še en velik korak zame, sploh da povem to doma, ker je povezano z mojo družino. Bom verjetno tako še dodatno olajšanje imela vse, ampak dokler pa jaz tega ne bom povedala, pa vem, da me bo grizlo, da bo vedno nekje v zadju to ostalo. No, zato sem hotela povedati to diagnozo drevesa. Potem sem imela še eno tehniko, drugo, ko mi je rekla, da moram narisati svojo družino in sem jo narisala tako v krogu, se še prav spomnim, kakor kao, da se objemamo. In mi je rekla pač, ja, da imam ful rada svojo družino, ampak potem, glede na kompenzacijo oseb, ki sem jih narisala v tej družini, je določila, s katerimi imam boljše odnose, ki so bolj trdne, kdo mi je bil nasproti. Se pravi, tiste, ki so bile na levi, desni, kao da imam bolj trden odnos. Pa potem sem, ne vem, na svoji levi, tistega, ki sem na svoji levi narisala, je bil kao malo bolj oddaljen od mene in mi je pač rekla, da mogoče so v tem odnosu malo kakšne stvari, ki bi mogle biti razrešene. In tako, ful zanimive tehnike. Če vas to zanima, bom mogoče tudi posnela še kakšen video na te tehnike. Znajo tudi koga zanimati in bom malo povedala še o tem, glede na to, da študiram psihologijo. Da, o tem se ne govori kaj dosti in so to tako zelo zanimive stvari, ki mene tako vedno fascinirajo, da lahko glede na neko sliko toliko stvari poveš o neki osebi. Ni lih za postav diagnozo s temi stvarmi, ampak lahko ti pa povejo tako, lahko ti pa te dajo v eno smer, no, kam določena oseba, kam je usmerjena. S to mojo psihologinjo se iskreno nikoli nisem počutila, da bi lahko zaupala, nikoli nisem čutila prave energije z njo. Zato sem pa tudi nehala obiskovati te terapije, ker mene bo vedno to odvečiti na knjige na pogovor. Vedno sem šla ful s težko muko in šele potem, ko sem začela študirati psihologijo, sem ugotovila, da to je v bistvu dosti normalno, da ni vsak psiholog za vsako osebo, da si moraš najti takega psihologa, ki tebi ustreza, ampak to na žalost, če ga ti dobiš na napotnico, pač imaš unega in unega, ki ga dobiš in to je to. Ja, tako da pri teh stvarih res, če si lahko privoščite psihologa, dajte si privoščiti takega, ki se začutite z njim, ki veste, da mu lahko zaupate, ki mu mogoče celo zaupate več kot kjermokoli drugemu, ker je fino imeti tako neko osebo v življenju, ki ni vključena v tvoje čustvene, ki v bistvu nimaš nekih čustev do nje in je v bistvu tako ful objektivna, ki ti dejansko lahko, ki te lahko usmeri in ji lahko zaupaš mogoče tudi stvari, da ne bodo vplivale na njena čustva, da ne bodo vplivale potem na njen odnos do tebe, ampak da imaš tako neko nevtralno osebo v življenju, ki ji lahko zaupaš. No, toliko o tej moji diagnozi. In potem je minevalo kakšno leto, ko sem jaz okrevala in okrevala in potem je prišlo konec moje gimnazije in vstop na faks, in tudi vstop v Koper. V Koper sem prvič v življenju začela živeti sama in s tem je prišla tudi prvo študentsko delo. Prvo študentsko delo je bilo sicer v neka športna trgovina, to mi je bilo pač vse kul, ampak potem drugo študentsko delo je bila ta strežba. In potem s strežbo skupaj so se pa začele pojavljati nove težave. In to je bilo v bistvu to, da jaz sem si toliko nabasala urnike, zjutraj sem imela faks, potem sem delala za faks, potem sem šla popoldne še delat, pa sem delala do 11. zvečer.
In potem sem to delala tako vsak dan in vikende sem non-stop delala. In včasih sem delala 12 ur, včasih sem delala 16 ur za vikende. In vmes tako nimaš časa jesti, ker non-stop letaš, ker non-stop nekaj delaš. In jaz začel, ko sem prišla domov, vsa utrujena. Kaj se mi je začelo dogajati? Začela sem padati v hladilnik. Začela sem se prenažirati. In v bistvu sem potem kar padla, kar naenkrat, v en nehvaležen, težek proces prenajedanja. V bistvu je bilo stradanje, prenajedanje. Zdaj ne bom jedla, ker sem včeraj tako pojedla in pol večer je bilo isto, ker itak cel dan nisem jedla in tako, ko sem dala nekaj v usta, sem pol pojedla vse, kar sem videla. In v bistvu se je ustvarila kar neka navada, da sem se jaz cel dan veselila, da bom po službi prišla domov, da bom imela tiste pol urce zase in da bom zbasala vse vase, kar sem videla. Čeprav sem jedla dosti zdravo, ampak to je pomenilo včasih 6 tortili, šob banan, cel peanut butter gor namazan. Bilo je že toliko hudo, da včasih sem pojedla pol kilske ovsene kosmiče na žlico ven iz vrečke, suhe. Ja, pač take stvari, ki niso bile ok. Ampak najhuje je bilo to, da jaz, ko sem, včasih, ko sem začela jesti, sploh nisem bila lačna, ker vseeno sem čez dan jedla obroke. Včasih sploh nisem bila lačna, ampak sem samo jedla, ne vem, kot da sem hranila svojo bolečino izpred 15 let oziroma ne vem. Kadar sem jedla slab dan, sem jedla, če sem bila srečna, sem jedla, če sem bila utrujena, sem hotla jesti. Najhuje je bilo, da ko sem začela jesti, sploh nisem bila lačna včasih, ko sem končala jesti, sploh nisem bila sita, včasih hrane sploh nisem okusila, sploh mi je bilo dobro to, kar jem, sam kar jedla sem, kar hranila sem se, brez, kar počutila sem se prazno, ful prazno. In tudi poj, ko sem pojedla, se nisem počutila čist nič bolj srečno, sem še ful bolj sem bila razočarana nad sabo, zakaj se to dela, mi tako občuta krivde, da le kažem sem, za jutro bom cela napihnjena, cel dan me bo spet želodec bolel, ko sem to pojedla. In to se je potem kar nekaj časa vrtelo spet v krogu in spet je nazaj prišla ta napihnjenost, vodenost. Cel ta čas sem v bistvu tudi trenirala v fitnessu, tako da kljub vsemu sem se rekla, saj mišice bodo, ampak ja, to, itak sem bila toliko utrujena, da tudi tisti treningi niso bili čist nič učinkoviti oziroma čist nič dobro, ga nisem naredila zame, sam še več sem imela kortizola, še bolj sem bila napihnjena, še bolj se mi voda zadrževala zaradi vsega tega, ker v bistvu sem toliko delala, tudi zraven cele dneve sem bila na nogah, da mi ni v bistvu športanje v tistem času čist nič pripomoglo k zdravju, bolj v nasprotje. Je bilo samo še več stresa. No in potem enkrat, ko sem imela celo dve službi, sem poleg strežbe imela še dela v eni trgovini in takrat v tej trgovini mi je ta bivši šef grozil z neko tožbo. Bile so neke osebne stvari v igri in takrat sem se tist večer sem se nazadnje prenajedla, čeprav spomnim, pojedla sem cel paket šestih unih velikih tortilih iz Hofra, 6 banan in pol kile peanut butterja not namazanga in pol kile skute z temi flavor dropsi in maline in to. In sem si rekla, ko sem pojedla, sem si rekla, jo Nina, to danes si v zadnje si naredila to sama za sebe. In od jutra naprej ti ne boš več tega delala. Takrat sem pa tudi začela sodelovati lih v tistem času, mogoče kakšen teden kasneje z Doro. Tisti, ki mi sledite na Instagramu, veste, kdo je Dora. Moja bivša osebna trenerka. Potem ona mi dala takrat jedilnik in jaz sem se držala tistega jedilnika. Pred spanjem sem si v bistvu želela ustvariti neko novo rutino, ki se jo bom veselila. Tako da sem se v bistvu vsak večer potem prižgala eno dišečo svečko
in spila sem eno to tam malo Coca-Colo, sladkano stevijo, tako da v bistvu še vedno mi je ostalo nekaj, kar sem se veselila pred spanjem, ampak da to ni bila več hrana, se pravi, sem v bistvu spremenila svoj vzorec vedenja. In ja, to sem delala na začetku, tako je bilo težko, imaš kukar alkoholik si, ko ti vzame alkohol. Ampak potem v roku 14 dni jaz nisem več čutila nobene potrebe pa pri najedanju. Tudi ful sem bila srečna, ker sem imela tako neko osebo, kukar je Dora, ki mi je vodila. In ja, tako sem potem se nekako rešila jaz pri najedanja in od takrat moram reči, da zdaj že več kot eno leto. Jaz od takrat nisem nikoli imela take hude epizode pri najedanja. Itak greš še ven kdaj s prijatelji na suši ali pa tako pa poješ. Malo več, malo preveč, ampak to ni isto, kakor če si ti sam doma in ješ brez kakršnih koli čustev, hrana ti sploh ni dobra. V bistvu hraniš svojo praznino s temu. Ja, to nekako sem hotela povedati. In ja, in vse ta zgodba pa pripelja do zdaj, kjer sem sedaj. Zdaj v bistvu sem na dieti. Ampak zato, ker sem se odločila, da grem eno stopnjo višje v svoji fitness poti in da stopim drugo leto na oder. In že kot sem rekla na začetku, to, da si ti na dieti, ne pomeni, da imaš ti zdaj motnjo hranjenja. To, da ti ne ješ čokolade oziroma da sediš v jedilniku, ti zato nimaš anoreksije. Tudi, če se ti zrediš zdaj 15 kil, prej, ko si stradan, zdaj, da se zrediš 15 kil, ti zdaj nisi ozdravljena anoreksije. Ker anoreksija ni motnja hranjenja, ki ima sploh kakršnokoli veze s hrano. Edina veza, ki jo ima s hrano, je to, da se kaže prepovedati, da ima vsaka oseba svojo zgodbo in moja zgodba je moja zgodba. In tudi punce, ki mi pišete za nasvete, kako se rešiti pri najedanju, kako začeti jesti po stradanju, kako se lotiti zrediti, kaj narediti, da ne bom več lačna, kaj narediti, da ne bom hotla vsega pojesti. Jaz si lahko dam tisoč in eno priporočilo, tisoč in eno stvar, ki je meni pomagala, ampak če se ti ne odločaš sama pri sebi si rečeš, da si želiš spremembo, ne samo da si rečeš, ampak da prav zares si želiš in da si zato pripravljam tudi delati, ker iti z cone obdobja, kjer si ti mogoče, nekatere punce tudi več kot 10 let bila, da se odločaš iti z te cone obdobja, to zahteva veliko truda, veliko vztrajnosti, veliko potrpežljivosti, veliko padcev, veliko vzponov, pa spet padcev, pa spet vzponov. Tako da ja, v bistvu najtežja bitka je bitka samim seboj, najtežje bitke so v glavi. In ja, upam, da vam je bila moja zgodba všeč. Če vam je bila, lajkaj spodaj video, subscribe se na moj kanal, ker bodo zdaj se bom potrudila vsak teden objavljati oziroma vsaj dvakrat na mesec, če mi bo uspelo. Tudi kaj psihološkega, kaj o mojem fitnessu, kaj o mojih pripravah na tekmo, verjetno kaj o posingu, pa tako, o mojih vsakodnevnih problemih. Bom pa probala biti čim bolj drugačna od drugih in čim več govoriti o teh psiholoških stvarih, ker sem zadnjič dobila ful dober in ful pozitiven feedback od vas na Instagramu. Toda, hvala, da ste me gledali, upam, da nisem bila predolga in pa se gledamo naslednjič. Čau!